Osnovno surovino za cement pridobivajo v kamnolomih. Iz izkopanega materiala po posebnem postopku pripravijo surovinsko moko. Običajno gre za mešanico različnih apnenčastih in glinenih komponent. Ključno pri sestavi surovinske mešance je pa to, da v bistvu dosežemo ustrezno razmerje med vsebnostjo kalcija, silicija, aluminija in železa. Vendar ti minerali še nimajo lastnosti, kakršne ima cement. Da bi to dosegli, morajo surovinsko moko peči v več fazah. Na vrhu toplotnega izmenjevalnika jo izpostavijo seriji 5 ciklonov. Takrat potekajo sušenje, segrevanje in dekarbonatizacija, pri kateri zaradi termične obdelave razpadajo karbonatni minerali v moki. Sledi še glavni del postopka, pečenje pri temperaturi, ki dosega do 1450 stopinj Celzija. Zdaj, s tem, ko mi te mineralne surovine v bistvu v rotacijski peči pri visokih temperaturah žgemo oziroma zasintramo v talini v klinker, tukaj v bistvu ustvarimo klinkerske minerale, ki so kasneje ključni pri zagotavljanju nekih vezivnih lastnosti cementa v samem betonu. Ne. Se pravi, mi želimo ustvariti neke reaktivne minerale, ki potem ob stiku z vodo vežejo, se spreminjajo v hidratacijske produkte cementa, ki ustvarijo to vezivnost v samem betonu. Ne. Za te lastnosti cementa poskrbijo minerali klinkerja. Alit, belit, aluminat in ferit, ki imajo vsak svojo vlogo. Ko cement zmešamo z vodo in agregatom, steče hidratacija cementa. Tekoča cementna mešanica se zaradi različnih kemijskih reakcij, ki potekajo v določenem vrstnem redu in času, spremeni v trden material, imenovan cementni kamen. Cement na osnovi portlandskega klinkerja dejansko znamo proizvajati nekje približno 200 let. Šele nekje zadnjih 20 do 30 let pa dejansko na znanstvenem nivoju zelo podrobno razumemo vse te mehanizme, ki potekajo med strjevanjem cementa. Tako da danes v bistvu mi znamo z nekimi sodobnimi orodji že modelirati potek hidratacije cementa, tudi zelo natančno razumemo mehanizme teh korozijskih procesov, razpadanja cementnega kamna, ki je dalj časa izpostavljen nekemu agresivnemu okolju. In to je dejansko ključno, če želimo zagotavljati neko dolgoročno obstojnost betona. Danes cement ni več samo en material. Imamo cemente, ki so bolj prilagojeni za neke prefabricirane namene uporabe, se pravi za izdelavo nekih cementnih betonskih izdelkov, za cemente, ki so namenjeni za gradnjo masivnih objektov, masivnih temeljev, cemente, ki so bolj kemijsko obstojni, cementi, ki imajo nizko toploto hidratacije, tudi cemente, ki imajo ekstremno visoke začetne ali pa končne trdnosti, se pravi, tu je neka cela paleta lastnosti. Za vsak namen uporabe pa dejansko potem najdemo neko optimalno izbiro veziva, ki omogoča glede na tehnologijo gradnje in pa naravo nekega objekta, ki se gradi, neko optimalno potek gradnje in potem tudi samo lastnost končnega betona. Ne.